Ljudje se sprašujejo, kako obhajati postni čas, kakšno akcijo naj si zadajo oziroma kakšno pobožnost naj izberejo. Vendar ni nobene bližnjice ali nobenega recepta za duhovno življenje, razen enega temeljnega in bistvenega. Duhovno življenje je v tem, da si vsak dan v živem odnosu z Bogom. Da si vsak dan v pogovoru z Bogom. Temu rečemo tudi redno molitveno življenje. Če si vsak dan v odnosu z Bogom, potem rasteš. In to bi moralo biti v temelju našega življenja. Vse prakse, vse duhovnosti, vse molitve izhajajo iz tega enega samega bistvenega. Živeti vsak dan z Bogom. Če sem vsak dan Božji navzočnosti in če Bogu dovolim, da je On v moji navzočnosti, potem se moje življenje začne vzpenjati. Če se mu odprem takšen, kot sem, če sem pred njim iskren, če sem z njim intimen, če sem z njim v iskrenem, globokem, življenjskem pogovoru, potem bo postni čas tisti pravi, potem ga bom doživel vsem bogatstvu. Kajti, potem bom v postnem času delal to, za kar je postni čas namenjen. Graditi in utrjevati navado, biti vsak dan z Jezusom.